Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci Nove TV 24. V soboto, 17. avgusta, bomo Prekmurci, pa upano tudi vsi zavedni Slovenci, proslavili 100 let trenutka, ko je Prekmurska okroglina oziroma Prekmurje postalo del matične zemlje, torej kraljevine SHS. 17. avgusta 1919 je takrat pred Župninsko cerkvijo v Beltinci bil velik narodni shod, na katerem se je zbralo več kot 20 tisoč zavednih Slovencev z levega in desnega brega reke Mure, ki so seveda z velikim veseljem proslavili priključitev po tisočletju priključitev Prekmurja k matici. 80 let pozneje, 1999. leta je pred Župninsko cerkvijo v Beltincih svojo pridigo spomnil na 80 let od trenutka, ko smo postali del Slovenije, današnji upokojeni mariborski pomožni škof, monsignor dr. Jožef Smej. Najprej seveda iskrene čestitke v imenu gledalk in gledalcev ob vaši 97-letnici, ki je sicer že nekaj časa mimo. Veste, leta hitro tečejo, prav 97, manjka samo še 3 do 100. Veste, tako je, na eni strani je to za bernike, za ljudi nekaj atrakcija, na drugi strani pa je, veste, to tudi pokora, pač starost prinaša svoje težave. Pokora za moje grehe. Gospod Škof, v soboto 17. avgusta vas žal ne bo v Beltincih, ste pa pred 20 leti prav na v Beltinski župnijski cerkvi v svoji pridigi spomnili na vse tiste duhovnike, domoljube, narodne buditelje, ki so pomagali k temu, da je Prekmurje postalo del Slovenije. Prav ste povedali, da letos se ne morem osebno udeležiti. Veste, dolgo bi to trajalo. In pred, ste rekli, pred 20 leti se dobro spominjam, bilo tudi v Beltincih, zunaj pred cerkvijo. Zunaj pred cerkvijo. V prvi vrsti je sedel Milan Kučan, če se prav spomnim. Za njim pa je bil, no tak je tak, enkrat so ga zaprli potem, no tak krščanski demokrat ali kaj mu ime. Ne. Sej, to zdaj ni pomembno. Pomembno je bil, da je v prvi vrsti pa takratni predsednik. No in se dobro spominjam, da sem takrat omenil vse tiste osebnosti, ki so pripomogle, da je Prekmurje bilo priključeno matični, da se pravi Sloveniji. Veste, takoj moram poudariti, da moramo tudi tukaj biti zelo previdni, da ne bi koga v srci užalili. Poglejte, med drugim Vatikanskim koncilom je bil škof dr. Maksimilijan Držečnik, mariborski škof, in pa seveda tudi sombateljski škof Šandor Kovač, ki je mene posvetil za duhovnika. In ravno nekaj dni je Kovač Šandor bil v postelji. Nekaj dni bolan. In takrat je prišel k njemu škof Držečnik, pa takole rekel, ekscelenca, ali bi vi dovolili, da se Prekmurje priključi Mariboru. Pa je tako lepo odgovoril, nemško sta govorila, ich habe nichts dagegen. Otroci naj grejo k materi. To je ta škof Šandor je to zelo povedal. Sedaj pa,
sedaj pa drugi škop sombateljski. Koliko sem slišal, če je res, je bil povabljen, pa najbrž ne bo prišel, ne vem. Uh-huh. Tako, veste, baba rekla, mogoče je to tako, veste. Ja. To, ne, mimo grede sem slišal to. Veste, moramo biti previdni, čeprav drugi mađarski škope, Gjuru pa tam, so pa meni, da obljubili, da pridejo. Uh-huh. Zelo na veliko so naredili to proslavo. Meni, da dva kardinala, pet škofov, vsi slovenski škofje, se mi zdi malo preveč. Uh-huh. Ja, pa stoletnica je stoletnica. To imate prav. No, Kaj tudi takrat, ko ste vi imeli pridigo pred 20 leti, je bilo tudi nekaj 10 000 ljudi. Tudi. No, tako, mislim, da sem, kakor sem takrat povedal, da bi lahko tudi še enkrat to ponovil. Ne? Jaz osebno seveda sem vesel, da smo skupaj v Sloveniji, ne? Čeprav mimo krede povedano, leta 18 pa 19. V gimnaziji smo se učili v Murski Soboti. 1. December 1918 pravi, takrat je zedinjanje Srbov, Hrvatov in Slovenec, S.A.H.S. Ja. Pa ni res. Prekmurje takrat je bilo še pod Mađarsko. Komaj leta 19 se je to zgodilo. Ne? Tako vidite, da zgodovina mora biti natančno. Ena misel iz vaše pridige pred 20 leti je ponovila misel pridige duhovnika Kovačiča pred 100 leti in sicer tisti, ki se bo hvalil, bo ponižan, tisti, ki je ponižan, bo pohvaljen. To ste imeli v vaši pridigi pred 20 leti. Kako ste si pa to zapomnili? Piše v knjigi Andreja Lažete, posod pokažimo, da smo sem to napisal. To ste napisali. No, pokažite mi. Takoj, samo trenutek. Pred okrašeno v Župnijsko cerkvijo v Beltinci je bil postaven oltar za slovesno službo Božjo, katero je daroval profesor dr. Kovačič iz Maribora ob številni asistenci domačih duhovnikov. Kdo so bili ti duhovniki pred 8? Najprej domači župnik Štefan Kjuhar in oba njegova kaplana, Štefan Deli in Štefan Lejko, poznaj je dobrovski župnik. Potem bogojinski župnik Ivan Baša, turneški župnik Jožef Sakovič in njegov kaplan Vincent Skoc, črensovski župnik Jožef Čačič in njegov kaplan Jožef Havko, moj bogojin je bil župnik potem, ter upokojni župnik Jožef Klekle starejši. Veste, ta doktor Kovačič doma z Boržeja in ima spomenik, do prsnih kip ima ta doktor Kovačič. In on je napisal rokopis, ki ga je duhovni zgodovinar Škapar Ivan objavil, moje spomini na potovanje prekmurskem. Ja. Je ta Kovačič napisal. Seveda on je bil profesor bogoslovija, študiral seveda v Rimu tudi in potem v Mariboru je bil. Ja. Ampak prav ti duhovniki so danes ob stoletnici pa nekako porinjeni na stranski tir pozabljeni, kar se tiče uradne proslave. Veste, kakor je dnevna politika, tako se vse meša. Enkrat je dnevna politika na levo, večkrat na levo, potem pa na desno. Veste, to
to je, kako nekaj zbrte samo sem in tja. Resnica zgodovina pa je to, kar je tu napisano. Ne? Tako da ostane to, kar je tu, črno na bele. Ne? Ja. Povejte mi, v 19, oziroma v 20. Stoletju so bili trije dogodki za nas Slovence pomembni zgodovinski dogodki. Eden je združitev Prekmure z Matico, drugi je združitev primorskih Slovencev z Matico in tretje osamosvojitev. So to trije osamosvojitev leta 91. Osamosvojitev. Ja. So to tri najpomembnejše dogodki za nas Slovence? Zanimivo, da ste spomnili, veste, moramo se večkrat spomniti, kako pravijo, da se zgodovina, ni, naša zgodovina, recimo Prekmurja, ni začela z partizanstvom. To večkrat, no, tako, ne? Ampak ima svoje korenine že prej, ne? Ne? Tako da prav je, da se spomnimo teh treh dogodkov, ne? Kakorkoli bi, ampak resnica je ta, da so to trije veliki dogodki, ki je vredni so spomina. Povejte mi, če bi dr. Jožef Smej za to soboto 17. augusta pridigal, če bi mu sveda dala zdravje dovolilo v Beltincih, na kaj bi upozoril zbrane, ki pridejo tja v Beltince? Če bi jaz pridigal? Če bi, na kaj bi upozoril? Torej, vi postavljate vprašanje, če bi bil tam navzot in bi, kaj bi rekel? V pridigi, ja. Veste, najprej bi se vedel, pozdravil ta dogodek. In vendar pa, kar sem že povedal, bil bi previden. Previden bi bil v svoji izjavi. Zakaj? Kot sem prej že omenil, da ne bi koga zadel. Poglejte, Bogojina, Dubrovnik. Par kilometrov. Poglejte, na Lendavski. Naši dragi, ne, Dubrovničargi in dragi Lendavčari, da bi jih ne bi prizadil, ne. V tem smislu, ne, da bi to samo to poudarjal, nenehno poudarjal. Res je tako. Oni, ko je še na Mađarskem vladal po vojni, Sovjeta, takrat so oni Dubrovničari pa Lenovci radi bili so v Sloveniji, ne. Sedaj pa je se obratno, sedaj pa je tam svoboda, pa, ne, me razumete, kaj hočem povedati. Ja. Torej, pozdravljam te dogodke, vendar trezni misleči Dubrovničari in Lendavčani, trezno misleči, ne bi vzeli za zlo te proslave. Dve proslave, oziroma, najprej bo seveda pred Župnijsko cerkvi v Beltinskem parku svečana Božja služba. Čez dve uri in pol, ob 20. pa nekaj, bo pa južno od Beltinskega gradu, pa proslava, državna proslava, ki organizira pa, kako bi temu dejal, pripravljalni odbor, na čelo katerega je Milan Kučan, ki vas je pred 20 leti poslušal, ko ste imeli pridigo. Torej, te sem prav razumel, ste zdaj vi načeli to vprašanje. Dvojno da, ste. Dvojno. Tako. Eden je tu pred cerkvijo, eden pa tam nekaj za gradom. Tako. Nekaj sem slišal o tem, točno pa kako je, zakaj to, ali je bil recimo škof dr. Peter Štumf, ali on bil navzoč tudi tam ali ne,
tega pa ne vem. Ne? Bil torej, je nekako izrinjen. Izrinjen je bil. To se mi ne zdi prav. Uh-huh. Poglejte, še zmeraj ta sprava, še zmeraj nismo prišli do sprave. V svetem pismu, apostolska dela, je rečeno tole, torej Božja beseda. Rimljani nimajo navade, da bi koga obsodili, če ga prej ne zaslišajo. 12,000 mladih fantov, brez zaslišanja, vreče kar v kočevski rov. To se mi ne zdi, ne vem. Poglejte, še Rimljani, rimsko pravo, nikogar ne obsodimo, če mu prej ne damo priložnosti, da se lahko zagovari. Ne vem. Zanimivo, ne, naslov te knjige gospoda Andreja Lažeta je Povsod pokažimo, da smo Slovenci, kar je izrekel 17. augusta 1919 Jožef Klekl zbrani množici pred Župninsko cerkvijo, s tem, da je dodal, da smo zavedni Slovenci in ne bolševiki. Torej, Klekl je zapisal pesem, ki je nekdo drugi pesnik rekel, vse svoje pesme bi dal, če bi lahko bil avtor te Kleklove pesmi. Tako se glasi, kaj je Mura šepetala? Ne je mene stvarnik stvoril, da bi brate ločil. Enen kraj Mure in vidite, kako duhovito je Klekl to povedal. Sicer Kleklov rod, saj je rod, izhaja štajerske strani poleg, da se je potem njegov dedek na krajino preselil. Ni, to hočem povedati, saj je to med ta to je pesem tukaj. Ja. Mira je zašepetala, struga moja zlato bala. Ali so vam vrelci znani, od ket ga prineščovali. Tu kre moje leve strani, rod prebiva, rod pregnani. Jokat se je hodil v mene, v več stoletne grozne teme. Njegove se suze so zlato, ki ga skrivam pod vodo. Kelkokrat sem z mesta vstala, poplavila redno zemljo. Tiste, ki slobodo jemljo, v svojem srdi sem iskala. Ko bi njim na znanje dala, ne ime večni zato stvoru, da bi val moj brate ločil. Jaz bezalje sem za nje, ki kre strani mi živi. Čudovito se lepo rima, blagoglasno. In na koncu, spoštovani škof, doktor Jože Smej, se vam ne zdi, da po skoraj stoletjih je ta nacionalni naboj kot vrednota pri nas Slovencih premalo prisoten? Veste, ozremo se na svoje sosede, na Mađare pa Hrvate. Oni so ponosni, jaz sem Hrvat, jaz sem Mađar, so ponosni. Pri nas pa tako je državni svetek, praznik. Po Mariboru gledam, tu pa tam kaka zastava. Premalo je te narodne zavesti, da imamo vendar svojo državo. Veš, ne vem, kaj tu botruje temu, ne vem, kaj botruje temu, ali tisti izrek latinski, ubi bene, ibi patria.
kjer je dobro, tam je domovina. To je pa zgolj, kako bi rekel, ubi bene, ibi patrija. Kjer je dobro, tam je domovina. Ne vem. Možda... To je tisti problem, ki ga se ga srečujemo z njim, da mladi odhajajo s trebuhom za kruhom na tuje. Ker doma nimajo dela, mladi. Mladi doma nimajo dela. Izobraženi pa gredo v Avstrijo, v Nemčijo in drugam službe. Ja. Torej, to odhajanje mladih v Avstrijo, Nemčijo. Veste, odhajajo in postanijo tam razočarani. Tudi tam je brezposelnost, kakor sem slišal. Nimam ne radija, pa ne televizije, kar Zvezdnega lista družine preberem. Razočarani so in se potem vrnejo domov. Ubi bene, ibi patrija. In na koncu, spoštovani dr. Jožef Smej, še enkrat prijazna prošnja, da gledalkam in gledalcem televizije Nova TV 24 izrečete nekaj, kar jih bo 17. avgusta v soboto privabilo v Beltince. Res pozdravljam veliko kulturno delo delate vi s tem, da recimo snemate intervju, veliko kulturno delo in pa tudi borba za resnico. Skušate res resnico najti. Pa naj je ta resnica za koga boleča, za druge pa dobrohotna, ampak resnica je samo ena. Tako mislim. Zato res vaše, kot škof povem, na vaše delo kličem Božji blagoslov. Hvala lepa, gospod škof. Spoštovani in spoštovani, torej 17. avgusta 2019, Beltinci, Župnijska cerkev, park, vsi zavedni Slovenci z levega in desnega brega reke Mure vabljeni na Božjo službo, svečano Božjo službo, ki bo ob 17. uri. Vsi ostali, ki pa pač ne boste morali iz objektivnih razlogov, Nova TV 24 bo Božjo službo tudi prenašala na svojem kanalu. Srečno!